Najprej Jana Demjančuk iz Ukrajine, četrta je bila v kvalifikacijah in potem še Valerija Maksuta iz Izraela, ki je bila v kvalifikacijah peta. Glede na dosežka obeh tekmovalk, omenjenih tekmovalk, zelo, zelo diši po dvojni romunski zmagi. No, Demjančukova, mislim, da je zelo odločno začela v prvi dolžini gredi, je izvedla stegnjeni salto nazaj s nožnim doskokom. Tudi ostali skoki zaenkrat so bili zelo zanesljivi, nobenih velikih, ravno ko hočem pohvaliti dekle, pa ima težave pri ravnotežju. No, tudi to ni ravno bilo načrtovano, da bo izvedla obraz za 450 stopinj. To je kombinacija dveh zaporednih probatskih skokov v različnih smereh, skok naprej in v stran. In še se skok, dvojni sklonjeni. Prevzela vodstvo, res da z malenkostno prednostjo.